Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Zdaj pa res po dolgem času smo nazaj. Ja, jaz imam 2 otroka. To je to. Pojva na temo. Današnja tema bo spet razna vprašanja, naključna vprašanja, midva ne veva vprašanja, ki jih bova. Katere bomo mogli odgovoriti. Tako. Lahko začnem. No, dej. Kam si najdel pelil z avionom? V Ameriko, New York. Okay. Koliko cajt je trajal? 9 ur. Ja. Mislim, da je bilo In dobro. kako to izgleda? Kako je to izgleda? Ker z 9 ur jaz še nisem bil. Drugače je ful dobro. Tako, mislim, mi smo šli z Emirati, ful huda firma za avtomobile, za avione. Pač dejansko economy class, ampak je tok na nivoju, da dejansko pač res je relax. No. Mislim, pač tako placa za noge imaš ful, imaš vse ta zadnje filme, ki jih lahko gledaš, neke igrice so, za jesti dobiš, za pit dobiš, tako. Pa spal gor ali si cel cajt bil buden? Vmes, mislim, da za nazaj grede sem spal, zakaj sem bil pa celo podbuden. Zaradi tega, ker mi je bilo ful zabavno, ker sem prvič letel tako dolg. Do zdaj je bilo vse pač te neki tehničnih težav. Ki sva ostala. Ja, pač, ki greš s temi EasyJeti pa s tem avioni, pač je res kot da bi se z unim starim avtobusom pelil. Tlej pa pač neki res na nivoju, tako da se kar pozna razlika, ali greš ti čez oceana, greš tle sam po Evropi. Ja. Okay. Kaj pa ti? Kje si bil pa ti Nedelič? Bili kot je Finska. To je bilo ne 2 ure. Aha. Aviona pa mi je bilo kar že malo preveč. Ja. Ja, ne vem, mislim, pa se je bilo čisto v redu, ne vem. Ja, no, mislim, meni je bilo težje, ko sem šel, ne vem, na Švedsko z avionom, ker je bilo bolj tako, ali pa ne vem, v Francijo, ker je pač res tak avion, pa ki si tako res, kauno, pa vse se ruka, pa vse tako. Tam je pa tako full na relax. No, sej, mogoče. Je, mislim, meni je bilo težje takrat, ko sem šel v New York, ko sem se mogel od Benetk iz upeljati, kaj je taka kaj že? GoOpti, ja. Z GoOptijem do sem, kar do Benetkov, kar pa tisti na avionu, res. Ok. Gremo naprej. Boš tako, nov še random. Pa tako. Meni sem. Kjer je najbolj underrated, pač najbolj nepoznavan, Ki je res dobra. res dober, Res dobra serija, ki ali pa res slaba. Ne poznajo. Ja, Da ali je pa res underrated, se pravi, da bi mogli ljudje gledati, je Dark. Dark, okej. Sicer je nemška, ampak je res dobra. 3 sezone, pa tako, ni tako, da bi sam gledal, a veš, pa moraš dejansko fejst razmišljati. Aha, Ti ne bo nič jasno okej. po par epizodah, je res so. Tako. Mogoče še bolj kompliciran kot Lost. A res? Ja, Pa nemška. nemška. Za kaj se gre? Sam tako. Science fiction je, no. Aha, okej. Težko je te razlagati, tle. Ampak dobro. Cool. Se splača pogledati. Kaj pa ti praviš? Kaj pa overrated? Se pravi, da je tak boom bil, pa sploh ni dobro. Ne. Ne vem, jaz bom mogoče kar rekel Game of Thrones tukaj. Pa ne zato, ampak samo za tiste Zadnja sezona, ker po moje zdaj je tako, da ven človek ne bo šel več gledati še enkrat Game of Thrones, ki vejo, kako se konča in Ker je pač je slabo. brez veze. Čeprav, ne vem, zdaj ne bi vedel, kjer na mest Game of Thrones, mi jih na misel pa šlo, ampak Ja, pač tle je bil res velik boom, pa ja, ampak res samo zaradi te zadnje sezone. ja, se Drugače do 7 je v redu. Ja, glede na to, da si ti prebral vse knjige, je bilo Pa to še dobro, huj. ampak no ja, sreč knjige še niso čisto vse napisane, tako da mogoče Bo tam bo boljše. kaj drugače, ja. Upam, da bo kaj drugače. Ja. Ti?
A veš kako je, jaz itek zdaj sploh serij ne gledam, mislim, nimam sploh, ja, sem jih pa gledal. Kaj je bilo, kaj ful neznanka? Ne vem, kakšen Futurama od Risenk. Mi tako, ful folka jo ne pozna, pa je v bistvu ful, meni je bila ful dobra, no. Tako da to mogoče. Tist pa ne vem, vsi resničnostni šovi. No, to pa. Ja, to se kot serija gleda. Ja, ajde. Mislim, TV show, ja. Verjetno res, ja. Ja, Okay. ja, okej. Ja. Ok, to na zastop. Ok, to je ena ameriška zadeva, Ja. tudi ne bo... Aha, kaj res narediš? Kako se relaksiraš, no? Kaj delaš? Kaj delam, da se Da se relaksiram? lahko relaksiraš. Ne vem, grem na WC, ker tam imam edin mir. Aha. Kakat, to je to. Ok. No, tukaj Ok, kaj pa si včasih delal? No, ali pa da se skupaj greste s familijo, greste na sprehod najbrž. Drugače, ja, pol to, da je pač tako. Ja, sprehod je kar taka Okay. zadeva, ki se malo odklopiš, pa ki dejansko ne rabiš skozi misliti na otroke, no se tudi moraš, ker pač gre naprej, grem še zmeraj. Ampak ja, ok, recimo, da je to. Drugače, preden sem imel otroke, pa ne vem, pa je bilo, da sem se usedel zvečer, pa da sem si pogledal en hud film ali pa kakšno serijo, je bilo kar dosti relaxing zame, da si tisti dan za sabo malo pozabil. Ok. Tako da, to. Kaj pa ti? Tudi na veliko sprehod, da je. Ja, ti kar hodiš, ja. Ja. Ta najdaljši sprehod je bil najbolj. Ja, še kaj, ja. Ampak zdaj pa tudi, ja, no. Filmov pa to se mi niti ne da več gledati. Nimam Ne. neke želje sploh. Mogoče kaj po televiziji, če kaj ujamem. Ampak drugače pa... Veliko, da sprehod je res tista bolj optimalna zadeva. Kaj ne? Cool. Naslednje vprašanje imava pa. A si imel že kdaj nesrečo med potovanjem? Kakšno tako na srečo? Prometno, a pa tako, da se ti kaj res naredil, ker si bil na potovanju? Ne. Ja, jaz sem avion zamudil, mislim, to je kar nesreča. Ja, ne? ja, to pa je. Kje, kdaj? Iz Pariza Domov. Ja. In kaj je bilo, kaj si naredil? Ko sem naredil, ja, nič, še en dan sem mogel stati, pa kupiti še eno karto za... Fora je bila, da so bila v Dobro. Parizu in je bila pač fora, da videl so rekli, da grejo še neke grobove pogledati tam, ki so ful znani, ki so ful veliki, ker pač realno sploh nisem imela v planu, ampak so pošla gledati. Ja? Sem mislila, da bo ujela pač en avtobus, ki pač je bilo tako, kar dosti daleč od Pariza je bil ta letališče, a ne? Mislim, se sva vedela, se sva prišla, ampak pol je bil pa bus ful kasneje, kot sem videla pričakvala, da bo. Sem mislila, da bo isto, kot je bilo za kaj, so kar en za drugim Krožno furali. vse, Ja. In sem mislila, da bo kaj prišla in bo pač bo tam in naj bo pel ok in je bila zadeva zaključena. Je bilo tako 1 uro začakati na busa, ne. Aha. In videla tako, super, kot če zdaj, ne. In pa so rekli, no, zdaj res taksija, ki je ful drago, ne. Ampak so rekli, pa itak nimava druge, ne, in so tam neki še cenkala, pa ne vem kva, in pa so kar v ta prvi taksi se usedla in so pičila direktno, kaj. In sva itak zamudila, ker je bilo 1 uro pred tistim, moraš biti tam. Videla so bila 1 uro prej, so bila tukaj kaj boarding time, veš, ker moraš biti 1 uro prej. No, to je bilo, mislim, da je bilo 1 minuto manj, kot 1 uro so bila midva tam, ne, na letališču. Ampak naj niso več spustili noter, ker je bilo to lih takrat, ko so bili tisti v Parizu, tisto neko streljanje, ko so z unimi puškami pa s tistim hodila, veš, a se spomniš, par let nazaj. Že kar nekaj let nazaj. Ja, okej. Ja. Ja, no, pač in je bila pač ful so bili strogi na teh letališčih, pa tega in ker sva 1 minuto zamudila, naj niso spustili in sva tam čakala pol 1 uro, da je pol avion lepo zletel in da so bila tam in sva iskala in pa sva tam najdla zraven letališča in ga sva najdla nek zaspat in sva tam še en dan in realno naj taksi, ki naj realno pol sploh ni točno pripelju, sva dala več denarja za tistega taksija, kakor je bilo denarja, ker sva še eno karto do doma kupila. Dobro, da imaš. Ne, pa se to je bilo tako, pač karta, mi da so takrat karta je bila, mislim, da je bila 60 € povratna,
Ja. Pa sva dala pa 60 še za nazaj. Za še 60 okej. evrov, tako da pač ni bilo Pa to. še 60 za taksi. Ne, s taksi mislim, da je bil okoli 70. Aha. Tako da, Okej. ja, pač mi da sva dala za tisti taksi, ki bi drugače mi dva z unim avtobusom, ne vem koliko, za 10-15 evrov bi naja pripelju. Tako da tukaj nauk te zgodbe je, da pejt. Ne, knap. Ne gledati stvari, če nimaš jih v planu, Ja. raj pet na letališče. Okay. Kater app ti je spremenil življenje? Se pravi, najbolj. Najbolj. Ja. Kjer ti- Facebook. Ja, drugač je, realno. Pred Facebookom je bil live čist drugačen. Ampak to je app tudi. Jaz sem na internetu, jaz sem na računalniku, bil na Facebooku. Aha, ja. Nimam appa, da bi bil Facebook. A ja, na telefonu, ne? Ne. Ja, okay. Ok, Jaz pa skoraj zelo malo na ko pa računalniku. kaj, mislim, ajde, poleg Facebooka. Kaj bi bilo še? Kaj sploh bilo še? Da jaz malo prečekiram, kaj so aplikacije, ki jih imam na telefonu. Ne, noben. Ti? Lih razmišljam, da bi mi res spremenilo življenje. Mislim, da ni benga tanskega Ja. appa, ker Unka ti tracking, koliko si prehodil. nimam ga, sploh. Ne, meni tudi ni noben tak app. Tinder. Ker sem spoznal svojo ljubezen, svojega življenja. Ja. No, jaz ne. Takrat še ni bilo Tindra sploh. Ne vem. Ne, tudi jaz ne. Ni Mislim, da nobeden. niso. To je najbrž lahko že zadnji vprašanje, tudi zadnji, te 3 milijone. Ja, Okay. ok. What type, kjero zvrst muske najraj poslušaš? Čisto odvisen. Nimam tako, da pa sam to poslušal, ampak imam zelo mešano. Vse, odvisen od dneva, odvisen od počutja. razpoloženja. Čist mešana vrsta. No, to je kaj, primer. Eh, Danes ti pa še kaj? Spet nimam tako, moram biti v elementu, Da se odločiš. slišam, ja. Rammsteini. Ja, no, ampak ne danes. Ne Ne danes. vem, ni mi danes do tega. Kaj pa vem? Ne vem, po moje bom imel nekaj iz 90-ih, bom kaj poslušal, kakšne take, sploh ne vem Okej, vas. Tako je. Jaz mislim, če že ne raj si kakšen old rock, butnem kakšne Gansi, kaj tazga. To mi je tako. Kaj dansga, ne? Ja. Kaj dansga. No, tudi kakšni bitli, kdaj paše. Tako je, tudi to je. Pa, kaj pa vem. Ne vem zakaj pač ta star, ne vem, a sem že jaz star ali pač sam to je utek Ne, muska saj že mislim- še pred mano, Ja. a ne, tako da Saj ne mislim, vem. da je večina ljudi takih. Ja. Pač današnja Moje muska- bo gotovo do 15 let vprašati, Ja. kakšna je muska. Oni imajo verjetno. Drugače, zadnje čase se mi je ful spremenil, največ poslušam otroške pesence, tako da. No, to pa je čisto logično. A? Ja, tako da pač to je Čisto muska. nova- čisto nova Ja, zvrst. ja, to je muska, ki zdaj največ poslušam. Tako da. Ja. Ja, No. okej. S tem zaključujemo današnjo oddajo. Lep petek, pa se vidimo enkrat, kdaj pa težko obljubim. Ko se Upam, da čim prej. Lep petek. Dum, dum, dum.